piše, hitreje, dlje. V obnovljeni planici obljubljajo spektakel. Vem, da nas bojo dvignili, tako kot nas vedno. V domačem meki smučarskih skokov zmagati je res nekaj zelo lepega. Množica obiskovalcev v pričakovanju rekordov in zmag. Je v ponos vsem Slovencem. Slovenija, država svetovnih prvakov zmagovalne miselnosti, a prevečkrat le v športu. Drznite si vedeti več. Tarča, nocoj ob 20. na Prvem.